Tokrat ti bom predstavila, kako jaz okrasim svoje stanovanje in obenem, kaj lahko podariš za božička. Brez božičnih lučk pač ne gre. In ker je moj stanovanjček tako majhen, da nimam nikamor postaviti božične smrekice, si jo naredim kar na steni. Priporočam ti, da če boš delala isto kot jaz, lepila lučke na steno, da uporabiš LED lučke, ker so hladne in ti ne bodo pustile flekov na steni. Ok, za puloverček za šalčke bo potrebno majčkeno pobrskati po babičinih omarah. Torej, potrebuješ volno, lahko je to bela volna, rdeča volna, pletilke, kvačko in staro škatlo z gumbi. Torej, najprej vzameš volno. 1 meter jo odvijaš in začneš nekje na sredini. Takole si jo oviješ okrog kazalca, nato pa okrog palca in vrne se nazaj, da jo sredinec objame volno. Potem vzameš obe dve pletilki in jo vtakneš v tole zanko. Zagrabiš tole volno vmes in jo potegneš skozi. Obenem pa flikneš volno dol iz prsta. Vse skupaj zategneš in ponoviš. Potem pa povlečeš eno pletilko ven, vzameš nasnutje v levo roko in si volno oviješ okoli kazalca. Začneš tako, da greš z desno pletilko noter v zankico, objameš volno in jo porineš čez. Spet v zankico, objameš volno okoli, potegneš čez in flikneš dol zankico. Zadnjo zanko zaključiš tako, da nit premakneš v spredaj in samo pretakneš ta zadnjo zanko. Ko prideš okoli, moraš malo drugače narediti, da pride lep vzorček. Ta prvo popleteš, kot si jo navajena, zdaj daš pa volno pred pletilko, greš od spodaj v zanko, objameš volno okoli in jo spet porineš čez. Flikneš zanko dol. Pool of souls I wish to drown. Where's the hope? Believe in human. Ko vidiš, da je tvoj pravokotnik ratal dovolj velik za skodelico, enostavno zaključiš zadevo. To narediš tako, da poštrikaš ta prvo normalno. In ta drugo tudi. Potem pa z levo pletilko zagrabiš ta prvo zankico in jo potegneš čez ta drugo. Imaš svoj pravokotnik, ki bo postal puloverček za šalčko. Ok, zdaj morava pa to skvačkati skupaj. Narediš vozel, takneš škvačko čez tale del in zategneš, ne preveč močno, pač lih majčkeno toliko, da ostane zankica. Vtakneš čez prvo zankico na obe dveh straneh. In potegneš volno čez vse 3 zankice. Torej, čez tisto, ki si naredila na kvački in čez tisti 2, ki si jih pobrala iz puloverčka. In še enkrat pokvačkaš čez. Evo, tlele ti bom majčkeno boljš pokazala čez vse 3 in še enkrat čez vse. Takole. Narediš 3-krat zgoraj to. Pa se samo po eni strani premakneš majčkeno nižje, jaz sem vmes kar še kvačkala zraven gor.
In potem, ko si nekje na sredini, samo pokvačkaš posamezne zankice, zato da dobiš takole vrvico, ki bo naša zankica za gumbek. Ko se ti zdi zanka dovolj dolga, jo prikvačkaš nazaj na puloverček. Si to že znamo. Spet se premakneš malo nižje. Ask for a drink. Strangers look down on me. Daš skupaj obe dve stranice puloverčka in pokvačkaš še dve zanki skupaj. I'll lead you all you left behind. Now is ever do or die. Together, no man left behind. Zdaj morava dodati še gumbek. Deneš iglo, spelješ skozi. Udaneš čez zanko na sukancu, tako da se fajn drži in to res močno, močno prišiješ gor. In to je to, imaš puloverčke za šalčke. Lahko jih imaš kot super okras doma ali jih pa podariš za božična darila. Če te pa zanima, kako narediti vzorčke na šalčkah, sem ti pa pustila nekaj linkov v opisu spodaj.